Nocoj v temi dneva. Vlada z jutrišnjim dnem sprošča omejitve gibanja v štirih statističnih regijah. Toda prehajanje med občinami bo možno samo z naloženo mobilno aplikacijo. Policija napoveduje, da vas lahko ob neupoštevanju pravil kaznuje. Nekateri pravniki trdijo, da je to neustavno. V studio prihaja minister za notranje zadeve Aleš Hojs. Sprošča se tudi javni potniški promet. Precej zmede pa je med žičničarji, ki bi radi začeli novo sezono. Nekateri niso prepričani, ali lahko zaženejo svoje naprave. Iz državnega zbora se nam bo javil minister Jernej Vrtovec. Delodajalska združenja pa so zadovoljna, ker jim je vlada prisluhnila in delno sprostila delovanje gospodarstva. Zaposlene in druge prebivalce zato pozivajo k odgovornemu ravnanju in doslednemu spoštovanju protikoronskih ukrepov. Pogovarjali se bomo z direktorico Gospodarske zbornice Slovenije, Sonjo Šmuc.